Prazniki in dela prosti dnevi so na slovensko obalo privabili obilico obiskovalcev. Preverili smo, kakšen je praznični utrip v Portorožu. Doma smo na Gorenjskem in tukaj na obalo prihajamo redno, na nek način, da gremo od doma, da gremo na nek sproščen dopust. Smo pogosto tudi sicer v ostalih letnih časih, torej pot preko Trsta do Portoroža za nas Goričane praktično ne pomeni kakšne težave. Z Ljubljane smo, prišli smo na kratek oddih, do petka bomo tukaj. Kaj pa je tisto, kar obiskovalce primami, da se pripeljajo na obalo in se k njej tudi vračajo? Obalo prihajamo redno. Na nek način, da gremo od doma, da gremo na nek sproščen dopust. Vsekakor nam je všeč, ker je to v Sloveniji in da imamo v Sloveniji tak lep konc obale, je sigurno zelo fajn. Predvsem dihati morski zrak, da se malo energetsko nabijemo. Ne? Torej, meni osebno so všeč vsi ti lokali v Portorožu, torej na kavica, en dober kapučin, pa kakšen sladoled. Bomo šli na Soline, pa tlele v kaktuse pogledati. Sečo. Pa mečkom bomo pač hodile malo okoli na sprehode. Vedno z veseljem vračamo. Pridemo okrog 1. maja, poleti za en mesec, tako da se imamo tukaj res vrhunsko. Okay, kaj se pa tebi najbolj dopade na obali? Ja, da je tako lep morje, lepa barva pa vse to. Pa tako včasih z Izakom gledava meduze. Tudi skok v morje za nekatere ni izključen. Ja, moče bomo celo proba, kak je zadnji dan. 13 smo danes, moče bomo čez zadnji kak je 15, pa bomo probali. So pa tudi tisti, za katere je slovenska obala le vmesna postojanka na poti do naslednje destinacije. Kajemo iz Murske Sobote, imamo to vmesno lokacijo, ker gremo naprej na Hrvaško proti Istri Umagu. Prihajamo z Dolenske, gremo pa za več dni, sicer nadaljujemo pot dol proti Umagu. Na terenu smo zaznali tudi nekaj tujih obiskovalcev, pred mikrofon pa smo dobili par iz Vojvodine. Dugo dolazimo u ovo vreme na slovensku obalu, jako nam se dopada, pogotovo Pira nam se jako dopada. Pa smo Slovenci dobri gostitelji? Izuzetno je prijatno, u stvari to je razlog zašto se vraćamo. Što uvijek kada dođemo ovdje dobro se osjećamo i imamo želju da se bar jednom godišnjem pojavimo u ovim krajima. I znamo da smo dobro došli. Obala, kot kaže, ostaje še naprej atraktivna za najrazličnejše obiskovalce. Na povečan obisk najbrž vpliva sprostitev koronskih ukrepov, pa tudi lepo vreme, ki bo zaznamovalo letošnje prvomajske praznike.